Ja, šov, v katerem se lahko zgodi karkoli in tudi vse, se lahko zgodi vse in tudi vse. Vid, koliko si ti dejansko navezan kaj na svoje lase? Ja, navezan. Ja, veš kako je. Pač neki imaš na sebi, kaj ti všeč in pač to neguješ. To, ne, neč, da bi bil ful navezan. Staramo na to, se, ampak vedno manj jih je. Ja, ja, ja. Mislim, ljudje mi ful pravijo, dej, unika me poznajo, smešanje, ker unika me poznajo odprej, ker sem bil zabrit, pravijo, ej, dej, zakvati je, dej, ostriš se, unika me poznajo od takrat, ko sem že imel lase, mi pravijo, dej, kvati je, da se ne bi slučajno zabril. Veš, kaj, vse je percepcija, ne vem. Takrat, ko si imel blond strajno. Ja, tako, takrat, ja. Se spomnim že. Tudi ti nisi zgledal preveč zadovoljen tam nekaj te. Ja, lej, pa sem se navadil, ne, ampak mnogi pravijo, da si se pustil tale čop tudi zato, da bi bil med stand-upi še dodatno bolj smešen, ne? Ja. Jaz mislim, da nisem rabil čopa pustiti za to, to je že moj nos naredil za to. Kaj pa šele zdaj, ko imaš čop? Čop sem si pustil, da sem v bistvu optično zboljšal svoj profil. A, veš, da, z tega razloga. Danes smo samo zate v naš studio pripeljali Tomija Megliča! Ne, se ne. Vrede. Smo ti pa pripravili. Lepo videti, ne, samo brez mašince. Ja, smo ti pripravili pa eno presenečenje. A res? Ja, tamle. Kaj pa? Kaj? Ča! A ti mene zdaj Stari, vid, dragi gledalki, gledalci, ni za kej, bil že čas, vid. A ti mene zdaj Ne, resno to vprašam, me zdaj Pa se je šov, no, kaj? Ne me je da prijatelj goste, koji ti me par tole narediš, stari? Lej, gremo en častni krok z vidovimi lasmi, pa je z mano, stari. Pes, ne sam, se zrastejo. Peče ti en častni krok, Vito. Stari, ne, no, ne. Stari, a me je v goste me, no. Stari, no, vse je v redu, lej, zrastejo. Ja, zrastejo, na 2 cm, ja. Ne, vse bodo zrastejo, skrbi, vse je v redu. Ti si mene to vse... Zelo ti paše, lej, deva malo sprostiti tole vzdušje zdaj, deva malo čustva uplest, še dodatno v to zgodbo. Da. Aleluja, zapomalo da si je Vid Valič končno pustil odsekat lase. In evo, imamo zate popravljeno posebno točko za to priložnost. Aleluja! Ja, pogled, mir si stari, lej, ful ti paše! Pa kaj, ja. Paše ti! Ja, paše mi. A secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah. I've seen your flag on a marble arch and love.
is not a victory march. It's a cold and it's a broken.